Problematika migracije je vsakodnevna tema, ki razdvojuje politična mnenja. V okviru organizacije mestnega odbora SDS Koper je potekal pogovorni večer z naslovom Migracije in varnost Slovenije. Levica se je na vse pretege pod pretvezo nasprotovanja sovražnemu govoru trudila dogodek zatreti, a je bila to le še ena izmed praznih obljub. Zdaj, migracije so verjetno toliko stare kot človeštvo. In z tega vidika je zelo pomembno, da se razjasnijo pojmi, tako kot je dr. Predalič predejal. Kot pojasnjuje, v imenu neke politične korektnosti prihaja do napačne uporabe termina migrant in posledično enačenja nedovoljenih ter zakonitih prestopov meje. Deliti bi jih morali na migrante in begunce. Begunec je nekdo, ki beži iz države, ki je v vojni, kjer je njegovo življenje ogroženo. Migrant pa je bodi si delovni migrant, se pravi nekdo, ki gre nekam drugam za to, da išče delo. To je pač delovna migracija, ki je legalna. In potem so še ilegalne migracije. Ne? To je pa prihod tistih, ki jih nisi povabil. Ne? Pretok migracij bo v primeru, da ne bodo uvedeni nobeni ukrepi, če dalje večji, saj se v primeru vsakršne zapore začrtane poti odpre nova. Smo januarja sredi zime, ne, pa se poroča o stotinah zabeleženih ilegalnih prehodih. Meje tega še ni bilo, ne. Janša je dodal, da smo v Sloveniji vedno z odprtim srcem sprejeli vojne begunce iz Ukrajine, to da ilegalne migracije za državo predstavljajo varnostni, socialni in ekonomski problem. Po izračunih računskega sodišča že izpred let je strošek ilegalnega migranta, ki čaka na azil, v Sloveniji skoraj 2000 evrov na mesec. Migracije niso pojav novodobnega sveta, temveč se je s tem človeštvo srečevalo skozi celotno zgodovino. Kadar prihaja do migracij z podobnega civilizacijskega območja, je asimilacijska moč večja. Se pravi, če se pa prihaja iz okolja, ker je drugačen način življenja, potem je pa ta asimilacija možna, če so številke majhne. Ne? Če so številke večje, pa te asimilacije ni. Kot posledica migracij je bil v Sloveniji zabeležen tudi porast kriminala. Statistika, še posebej v nekaterih mestih, kot je Ljubljana, kaže, da je porast težkih kaznivih dejanj, ključno z posilstvi, na račun tujcev. Po besedah Janše bi se morali z reševanjem problema spopadati drugače in sicer, da v prvi vrsti zavarujemo sebe, na to pa stanje rešujemo v državah, kjer je žarišče problema. Ve se, kje so rešitve, ampak žal se je delalo v napačni smeri. Ne. Osrednje medije je Janša obtožil, da delujejo v prid kulturnega marksizma, saj s prejemanjem ljudi z drugačno kulturo meglijo vrednote lastne države. Stanje znotraj naših državnih mej pa tudi ni drugačno. Najbolj slikovito je to zmedo, ponazoril aktualni predsednik vlade, dr. Robert Golob, on je mirno izstrelil kamen. Ilegalne migracije lahko rešimo samo tako, da jih naredimo za legalne. Močno nezadovoljstvo z Golobovo vlado in nezmožnost vladanja, ki se odraža v številnejših protestih in stavkah, zasadi vprašanje, kakšen je v primeru legalizacije migracij vladni načrt obvladovanja večjega obsega ljudi, ki temelijo na drugačni kulturi.